Predvidevam, da danes nismo samo z člani Slovenskega logističnega združenja. Nismo se nekako danes dogovorili z Boštjanom, pa z Vanjo, da je prav, da naredimo en kratek uvod, predno gremo v to zgodbo. Kot vete, sem predsednik Slovenskega logističnega združenja in Slovensko logistično združenje združuje vse, ki so kakorkoli povezane z logistiko. Proizvodna podjetja nastopajo tukaj kot naročniki, vključno z svojo logistiko, transportna podjetja, hrabna, logistična, ponudniki logističnih tehnologij, informacijskih rešitev, šolstvo, regulativo v končni fazi, kar konzultant se tudi najde in tak naprej. In ambicija, tisti, ki se še ne poznamo, je pač pravzaprav, da tako ali drugače probamo pomagati našim članom, ker mislimo, da se na logistiki da še zelo veliko. Naša glavna stvar je logistični dogodek, ki je 6, 7, 8, pa bomo še kaj okrog tega dogodka verjetno, če ne danes, pa v bližnji prihodnosti še povedali, sigurno bomo pa dosti žili. No, danes pa skupaj z Boštjanom in pa Vanjo obravnavamo problematiko oziroma pač izzive finančnih virov. Ne, mislimo, da se da veliko narediti na logistiki in za marsikaj od teh stvari, ki jih hočemo narediti, pa tudi obstajajo viri. Danes je šlo povabilo preko različnih kanalov. Ne. Eno je seveda članstvo SLZ-ja, ampak kot rečeno, hočemo sodelovati. Tudi sicer sodelujemo tako z obrtno zbornico, kot z gospodarsko zbornico, združenjem za promet. Ne. Tako da evo, je to zdaj en od prvih korakov tudi z naše strani na poti, k, mislim, da v perspektivi bolj intenzivnemu sodelovanju. Hvala vsem, da ste se odzvali. Jaz bom se zdaj izklopil in pa seveda predajam besedo našima dvema kolegoma, Vanje in pa Boštjanu. Hvala lepa. Hvala lepa, Igor. Jaz vam bo mogoče samo za začetek povedala, se pravi par koristnih informacij glede tehnične uporabe. Prosila bi vas, da v se pravi času trajanja prezentacije, ki jo bo Boštjan pripravil, imate pa sklopljene mikrofone, tako da se bomo lažje slišali. Ob koncu predstavitve pa bo Boštjan namenil tudi čas za vaša vprašanja, tako da se bo nekako razvila debata, da pač dobite čim več koristnih informacij. Tako da bi vas prosila, no, da ob koncu, ko Boštjan da besedo tudi vam, se oglasite, sklopite mikrofon, vprašate in bomo rade volje odgovorili na vaše vprašanje. Če bo pa še kaj takšnega, se pa lahko tudi zapiše spodaj v klepet in uredimo. Tako da, evo, najlepša hvala, jaz vam predala besedo Boštjanu, tako da Boštjan, izvolim. Vanja, najlepša hvala, lep pozdrav vsem skupaj še v mojem imenu. Torej sem direktor projektne pisarne 7 samurajev. Smo že, oziroma bom rekel iz osebnih izkušenj, že 14 let v tem poslu za svojim podjetjem, pa od leta 2016. Jaz vam poskušal predstaviti v približno eni uri najprej nek pregled, kaj nas čaka seveda do leta 27, ne samo leto 22 je pomembno, tako da malo dobite občutek, katera so vse tiste tematike, ki bodo sofinancirane v okviru nove perspektive. Vsekakor se bom tukaj osredotočil pa na tiste ukrepe, ki so še posebej mogoče zanimive za logistični sektor in v tem drugem delu, torej prva predstavitev iz vidika ukrepov, področji in vse, kar sledi do leta 27. Drugi del bo pa potem razdeljen v aktualne razpise, torej tisti, ki so že znani, imajo roke prijave in tisti, ki so napovedani do konca leta 22. Bom še seveda na koncu tudi izpostavil, kateri so tisti, ki se predvidevajo, da bodo ciklični, kar pomeni, da jih bomo potem imeli seveda še v nadaljnih letih. Podal bom vse informacije, ki sem jih pridobil praviloma od MGRT-ja in od sorodnih agencij. Tako da, evo, se vklapljam, vam bom delil mojo prezentacijo. Tako,
V glavnem, v prvem delu, kot že rečeno, gremo najprej na prvo področje, torej digitalna in zelena Evropa. V bistvu dve prioriteti, ki sta v okviru perspektive do leta 27 najbolj, bom rekel, izstopata, tudi seveda iz vidika zneskov, malenkost kasneje bom o tem tudi še spregovoril, ampak iz vidika prednostnih nalog je tukaj navedeno, katera so prav tista, ki se pravzaprav bodo financirala. Najbolj seveda je tukaj v ospredju digitalizacija in seveda potem zelena nizkoogljična Evropa. Tukaj bo največ ukrepov, ki se tudi seveda dotikajo predvsem logističnega sektorja. Drugače, tu v tem področju so tudi še drugi deli, to pomeni za zaposlovanje, tudi za mobilnost, e-mobilnost in tudi ukrepi, ki sicer niso tako povezani z logistiko, ampak so povezani potem nadalje z turizmom, državo in pametno javno upravo. Torej, iz vidika tega ponovnoma sledimo strategiji pametne specializacije. Tisti, ki ste se z razpisi ukvarjali tudi že v preteklih letih, torej ste že takrat imeli pametno specializacijo kot neko ključno besedo, v katero je bilo potrebno vse projekte umestiti. V tem pogledu bomo imeli seveda spet zeleni prihod kot, kot tista ključna ciljna usmeritev nadaljnega financiranja in znotraj tega imamo seveda več predvidenih ukrepov. Spet imamo digitalizacijo, ta bo seveda povezana tako z ukrepi na področju digitalne transformacije podjetij kot z izobraževanji povezani z krepitvijo digitalnih kompetenc, potem tudi z krepitvijo podjetništva skozi digitalizacijo oziroma uvajanje raznih ukrepov digitalizacije in tudi kot razvojno-inovativni projekti. V kasnejših slajdih bom tudi pojasnil, kaj so tisti ukrepi, ki so posebej še relevantni za logistiko, ampak v okviru tega bo največ denarja namenjenega prav za digitalno transformacijo tako velikih, malih in srednje velikih podjetij, vključno z zagonskimi podjetji in kar precej tudi za raziskovalno-razvojne projekte na področju logistike ali pa podobnih dejavnosti. Kaj se tiče drugih dveh ukrepov, so predvsem povezani z optimizacijo delovanja javnega sektorja, ukrepi za industrijsko preobrazbo so pa predvsem povezani z krožnim gospodarstvom. Bomo tudi še na to temo kasneje nekoliko več povedali. Torej, to so vse te teme, ki so prioritetne, malo v schemi zaradi tega, da vizualizacija malenko slažje, malo lažje si predstavljamo to. Znotraj tega, kar je najbolj pomembno, torej pametna mesta in skupnosti, mobilnost, varne prihodnosti in materiali kot končni produkti, to so tista področja, ki so neposredno povezana z logistiko. Potem govorim predvsem v teh projektih, ki smo jih predvsem mi izvajali, potem pa seveda vsi drugi ukrepi, tako zdravje, medicina, kot pametne stavbe in lesna industrija, trajnostna pridelava hrane in tudi krožno gospodarstvo na splošno, v vseh teh sferah se seveda prepleta logistična dejavnost. Kje je tisti notranji krog, so predvsem tiste tehnologije, na podlagi katerih država želi, da se projekti gradijo, ne? In v okviru tega seveda bo tudi, ker je to najbolj pomembno, bodo kar velika vlaganja tudi v znanje in kompetence, torej takšne in drugačne spodbude za krepitev digitalnih kompetenc za zeleni prehod. Če pogledamo za izvajanje kohezijske politike za leto 2021-2027, sicer nahajamo se seveda logično že v letu 2022, z nekoliko zamude se bodo zadeve sedaj začele v prvem kvartalu odvijati, ampak področja, ki bodo pa sofinancirana, če malo posplošim, zaradi tega smo prej imeli kar nekaj teh naštetih, je predvsem ukrep iz področja krepitve produktivnosti, potem imamo družben razvoj, na splošno in medgeneracijska solidarnost. Ključna beseda je spet krožno gospodarstvo in ukrepi povezani s tem in zdaj na koncu še tudi sama javna uprava, organizacija javne uprave. V sklopu denarja, ki bo na voljo, to pomeni
ukrepi so navedeni iz vidika, tukaj zdaj kažem, za povezano Evropo, za pametno Evropo, družbeno Evropo, Evropa bliže državljanom, zelena Evropa in Evropa za pravičen prehod, so praktično vsi ključni ukrepi, ki bodo sofinancirani, navedeni in v bistvu zneski. Če vidimo, za kakšne vsote se tukaj pogovarjamo, če lahko dam primerjavo, v prejšnji perspektivi smo imeli približno 3,3 milijarde na voljo, nekatera sredstva se še letos črpajo in tudi v letu 2023. In če zdaj to obrnemo, tu niso sicer vsa sredstva navedena, ampak so tista ključna, ki bodo predvsem v obliki nepovratnih sredstev na voljo, je pa na voljo praktično 10 milijard. To pomeni, da če vzamemo prejšnjo in zdajšnjo perspektivo, je to trikrat več denarja, ki bodo ki bo na voljo za takšne in drugačne naložbe, ki so tukaj navedene. To pomeni, da praktično imamo ogromno enih razpisov, ki prihajajo do leta 2027 in od tega pravzaprav bo za gospodarstvo, tako kot obljubljajo, nekje ena tretjina tega denarja. To pomeni v bistvu 3,3 milijarde. Predvsem za, govorim za razna, za velika, mala in srednje velika podjetja. Če govorimo o samih spodbudah, bi tukaj samo to malenkost poudaril, da tisto, kar je za logistiko najbolj pač pomembno, je ravno ta del, ki sodi v pametno Evropo, torej teh 591 milijonov evrov, tukaj seveda največ spodbud iz vidika digitalne preobrazbe oziroma raznih znanj povezanih tudi s tem in seveda zelena Evropa, torej takšni in drugačni ukrepi za energetsko učinkovitost, za obnovljive vire energije, za približevanje nizkoogljični družbi. Torej, če gremo naprej, malo se bom bolj ustavil pri digitalni transformaciji gospodarstva, zaradi tega, ker bo seveda to eno izmed teh prioritet, ki se še tudi logističnega sektorja najbolj morda dotika. Tukaj zdaj je celotna schema, ki je narejena za to, da je nek celoten pregled, kateri vsi ukrepi seveda sem sodijo. Če pa zdaj grem specifično, kar bom kasneje tudi povezal z dvema razpisoma, eden, ki je v, praktično že v najavi, eden pa, ki je napovedan bolj proti koncu leta, je pa predvsem ta del, ki je namenjen za napredne digitalne tehnologije. Torej ta osrednja slika, kjer so pač MSP-ji navedeni in startup podjetja. To pomeni, da se izvajajo investicije, kjer se krepi digitalno zrelost in tehnološko opremljenost podjetij, krepi se digitalne poslovne modele in tudi razne procese za povečanje produktivnosti in konkurenčnosti. Večji poudarek tukaj imajo predvsem proizvodna podjetja in logistična podjetja, to ne toliko storitvena, zato tukaj ima logistika določeno prednost. Ni to samo namenjeno malim in srednje velikim podjetjem, bo seveda tu največ denarja prav za nje, ampak tudi za velika podjetja, kar bom kasneje še malinkost bolj razdelal. Torej, če zdaj govorimo o digitalni transformaciji gospodarstva, potem je dobro pač tudi seveda izpostaviti primerne ukrepe. Ne? Tukaj bom se zdaj predvsem osredotočil na tiste stvari, ki so zdaj najbolj aktualne in tudi napovedane. Tako da govorimo o subvencijah za digitalno transformacijo velikih podjetij. Ta sicer se že od decembra 2021 napoveduje, vendar z določenimi usklajevanji z Evropsko komisijo se bodo zadeve predvidoma izvedle v februarju, torej februarju letos. Tukaj bodo predvsem projekti velikih podjetij v partnerstvu z malimi in digitalizirajo se seveda velika podjetja, pri čemer jim mala in srednje velika podjetja, vključno z zagonskimi podjetji, pomagajo pri tem. Torej so nekako podporno okolje. Gre se za konzorcijske zgodbe, za projekte do 2,2 milijona evrov. Potem ta razpis, ki je bil nedolgo nazaj, pravzaprav so prišli rezultati, torej januarja, subvencija do 100 tisoč evrov za digitalno transformacijo MSP-jev, ne, torej malih in srednje velikih podjetij. Tega najverjetneje tudi že poznate, torej tako imenovani P4D. Tukaj imamo pač že kar nekaj zgodb zadaj tudi za logistična podjetja in predvidoma naj bi do konca leta bil nov krog
tega razpisa v najslabšem primeru v prvem kvartalu 2023. Potem bodo tudi na voljo posojila za digitalno transformacijo malih in srednje velikih podjetij. Tukaj so razne scheme ugodnih kreditov. Potem ne smemo pozabiti seveda subvencije manjših vrednosti, torej do 10.000 evrov za digitalizacijo. To so tako imenovani voucheri podjetniškega sklada. Se verjamem, da se tako ali drugače, nekateri se že na njih prijavljali. Tukaj so recimo spletne strani, spletne trgovine, kakšne mobilne aplikacije, tudi pravzaprav za digitalne strategije in drugo. Potem pa še subvencije za mala in srednje velika podjetja, v bistvu za spremembo poslovnih modelov. To je pa eno od teh razpisov, ki je tudi bo več različnih in se bo sofinanciralo ukrepe za uvajanje krožne in digitalne transformacije, torej v bistvu krožno gospodarstvo in digitalna transformacija. Zdaj, kaj je pri tem nekako pametno je tudi, da mogoče dobite en tak vpogled, kaj so seveda vsa tista področja digitalizacije oziroma ukrepi za logistična podjetja, ki so seveda primerni. Mi smo pač tu naredili en majhen pregled nekih ukrepov, ki smo jih mi že izvajali oziroma predvsem izvajali v okviru razpisa P4D ali pa so v izvajanju. Teda tukaj mogoče imate en tak majhen pregled, kaj vse pride v poštev. Za področje digitalne transformacije tukaj so pač navedeni tako ukrepi kot tudi primeri. To pomeni raznih tehnologij, ki so na voljo. Kaj se tiče samih investicij, pa tukaj govorim seveda torej tistem P4D razpisu do 100.000 evrov subvencije, kjer so bili projekti potem predvidoma 100.000 60% vredni, tam okrog 170.000 evrov. Vse potem kasneje, tukaj ne bi zdaj preveč dolgo se ustavljal, lahko še to predebatiramo, ampak to je en tak tipičen primer, kam kaj sodi. To pomeni, ko govorimo o kakšnih digitalnih rešitvah, o izkušnji kupca ali pa podatkovni strategiji, da se praktično ve, kaj so tiste aktivnosti, ki pridejo v poštev. Torej, v tem ukrepu oziroma v tem načrtu za okrevanje in odpornost sem sedaj predvsem označil tiste, ki se tako ali drugače dotikajo logistične dejavnosti, vse se namreč ne. Lahko pa tudi posredno, to pomeni v smislu, tako kot je recimo področje predelave lesa, je lahko tudi posredno povezano, ampak neposredno pa sem izpisal točno tiste ukrepe, ki bodo v tako letošnjem letu, ko v nadaljnjih letih sofinancirani. Torej, sicer se še enkrat malinko sponavljam, ampak tukaj imamo digitalno transformacijo iz industrije in podjetij. Tukaj bo predvsem v izhodišče postavljamo seveda proizvodna podjetja, ki bodo imela boljši izhodišnji položaj za pridobivanje tovrstnih sredstev. Potem bodo tudi možna sredstva za čezmejne projekte na področju digitalne transformacije podjetij, ta bodo tudi prav tako nepovratna. Potem za tiste, ki so recimo naravnani bolj kot razvojno raziskovalni, to pomeni recimo ne vem, ponudniki raznih storitev za logistiko, so seveda se z to predvidoma septembra spet spodbude za raziskovalno razvojne projekte, tako da septembra letos že, ta bo tisti, ki bo cikličen, to pomeni, da bo vsako leto, kot tudi ta za digitalno transformacijo podjetij. Potem spodaj imamo še razne podpore za investicije v večjo produktivnost, konkurenčnost, odpornost, to so pa potem kasneje, tudi bom malenkost bolj pojasnil, so pa spet razni ukrepi, ki so predvsem povezani s področjem krožnega gospodarstva. Tukaj je sicer napovedanih več razpisov, ki pa niso še konkretizirani. Torej, če gremo naprej, potem imamo še področje zelenega prehoda, torej energetska učinkovitost v gospodarstvu. Seveda tukaj mogoče najbolj tipičen, ki je cikličen in je non-stop, so ukrepi od ekosklada. Potem bodo še razni strateški projekti za razogličenje Slovenije, tu bo predvsem tudi poudarek na seveda
transportnem sektorju in vplivih transportnega sektorja ne, na pravzaprav razogličenje. Z vidika digitalne preobrazbe so tukaj zadeve povezane predvsem z javno upravo, zato tu nisem nič zadeve označeval in nižje dol so tudi pač večinoma ukrepi, ki so povezani seveda z digitalnimi veščinami. Tukaj nisem specifično nič označil, ampak vsekakor se pa lahko pričakuje, da se bo tudi precej sredstev ravno namenjalo tudi za krepitev kompetenc tako zaposlenih kot vodstvenega osebja z področja digitalnih rešitev in pač tudi drugih ukrepov. Zdaj bi prišel predvsem v ta drugi del. Tukaj je pa predvsem najbolj pomembno, da razumemo, da nisem zdaj zajel čisto vsega, zato ker te zadeve so nekoliko širše od tega, kar je tu predstavljenega, ampak sem izpostavil predvsem tisto, kar se lahko seveda dotika logističnega sektorja oziroma podjetij povezanih z njim. Torej, prvi je tale za krepitev blagovnih znamk. Tukaj so za mala in srednje velika podjetja, ampak samo iz vzhodne kohezijske regije. Tukaj je, to je še iz prejšnje perspektive in je zadnji rok maja letos. Tukaj se lahko pridobi do 100 tisoč evrov subvencije, to je 75% sofinanciranje in mi smo ravno en ta razpis pridobili, tako da praktično smo z marcem prisotni, imamo svojo projektno pisarno v Severni Makedoniji. Pravzaprav lahko se postavi showroom oziroma pisarno s pomočjo države kjerkoli v tujini. Najbolj se seveda, bom rekel, največje možnosti imajo seveda tisti trgi, ki so više razsoči, to pomeni tukaj večji del Evrope z izjemo recimo Hrvaške, pa potem določenih balkanskih držav. Največji del te zahodne Evrope odpade zaradi nižjih stopenj rasti, ampak predvsem pa je to pomembno za tista podjetja, ki veliko izvažajo. Ne? Zato, ker je cilj, da se sofinancira ravno postavitev neke pisarne oziroma showrooma v tujini in se lahko seveda ta showroom uredi, opremi, se najame lokalnega agenta, da pomaga pri postavitvi tega showrooma, se lahko izvaja ciljni marketing in seveda takšne in drugačne promocijske aktivnosti. Teda ta razpis zdaj za enkrat je predviden še samo letos, tukaj se še ne ve, ali se bo kaj podobnega ponovilo tudi v naslednjih letih, ampak je pa kar dobra priložnost za tiste, ki ste naravnani, izvozno naravnani, da praktično pridobite dodatna sredstva za odpiranje točno določenega trga. Individualni nastopi podjetij na sejmih v tujini je nek tak, ki se pač ciklično ponavlja, ta se bo tudi seveda najverjetneje v nadaljnjih letih, je pa zaenkrat še planiran za letošnje leto. Tukaj se seveda financira stojnico, ki pa se ne sofinancira iz vidika dejanskih stroškov, ampak pavšalno, torej glede na velikost stojnice. Torej maksimalno 13 tisoč evrov subvencije se lahko pridobi, se ne gleda torej fiksnih stroškov, ki jih je prijavitelj imel, ampak praktično se pridobi pavšal glede na kvadraturo stojnice. Potem že sem omenjal v prejšnjih slajdih te voucherje, prav tako za mala in srednje velika podjetja, tukaj pa tisti, ki se še niste prijavljali, je za spletne strani in trgovine, za razne certifikate kakovosti, recimo ISO standarde ali pa CE standarde in drugo. Za digitalne strategije, tukaj mogoče to, da izpostavim digitalne strategije za tista podjetja, ki imajo več kot 5 zaposlenih in primarno seveda mi digitalne strategije izvajamo za tista podjetja, ki potem imajo tudi cilj se prijaviti na razpis za 100 tisoč evrov za digitalno transformacijo, saj je to praktično ena od prilog za ta razpis in zelo olajša potem izhodiščni položaj pri pripravi vloge in uspehu na razpisu. Potem tudi z področja kibernetske varnosti, ki je, kako ne rečem, vedno bolj aktualno, ampak žal zaradi takšnih in drugačnih kibernetskih zlorab. Tukaj predvsem sodelujemo z raznimi podjetji, ampak največ z A1 Slovenija in tudi
to je ena od teh ukrepov, to je tudi en od teh ukrepov, ki koristi pri pridobivanju sredstev na razpisu digitalne transformacije. Sej se lahko naredi sistemski pregled in penetracijski test in se potem nekako zagotovi dodatne točke na razpisu, da se pač digitalna transformacija, vkoliko pride do prijave, se lažje pride do teh sredstev. Potem tisti, ki date tudi veliko na zaščito intelektualne lastnine, recimo mi smo pač tako zaščitili svojo blagovno znamko 7 samurajev, so tudi sredstva za zaščito blagovnih znamk, raznih modelov in patentov. Potem so tudi za prenos lastništva, za statusno preoblikovanje, tudi za certifikate, kakovosti, tudi za razna prototipiranja za mlada podjetja in drugi ukrepi. Ne. Vaučeri so do porabe sredstev, praviloma bodo do leta 2023, za naprej, zaenkrat še ni načrtov, subvencije so do 10 000 evrov, se pa seveda razlikujejo glede na ukrep. To pomeni recimo za spletne strani in trgovine, za spletne strani 1500 maksimalno subvencije, za trgovine 2500, potem za certifikate kakovosti je do 10 000 evrov, digitalne strategije tudi do 10 000 evrov, kibernetska varnost tudi do 10 000 evrov. Zaščita intelektualne lastnine je odvisno tega, kaj pa zaščitimo, ampak če se gre za blagovne znamke, je tukaj pravzaprav minimalno, da se zaščiti na evropski ravni, tako da so tu nekako stroški okrog 1500 in na to pride potem 60% subvencije. Potem pa pač prenos lastništva, statusno preoblikovanje so tudi omejeni na do 5000 evrov, tako da odvisno tega, pač kaj potrebujete. Večina vaučerjev je trenutno odprtih, razen za spletne strani, trgovine, mobilne aplikacije in rezervacijske platforme, ampak so pa to ciklični. To pomeni, da se pač zadeve ponavljajo. Tudi praktično za digitalne strategije se bo razpis oziroma voucher še ponovil, kibernetska varnost trenutno je odprta in vsi ostali, ki so navedeni tukaj, so odprti. Ne. To pa so spodbude od podjetniškega sklada. Tako, potem iz vidika aktualnih razpisov so v tem trenutku še mikrokrediti odprti. To je predvsem dokaj preprost način za kakšno financiranje obratnih sredstev, lahko tudi za osnovna sredstva. Zadnji rok je 1.3.2022, prvi rok je prav danes, na današnji dan. Tukaj mogoče samo z tem, da tisti, ki ste se že prej na kakšne P7 prijavili, še enkrat se ne morete, tako da to je v bistvu za nove prijavitelje. Krediti so pa do 25 000 evrov za obrestno mero 0,8, se je Euribor v tem trenutku nič, oziroma tudi srednjeročna napoved je nič. Kaj se tiče zdaj P7 mikrokreditov, edino mogoče še samo to, če bi slučajno na tem roku, ki je prav danes, bilo izjemno dosti prijaviteljev, potem pač prvi, tretji odpade, ampak načeloma iz preteklosti so bila sredstva praviloma porabljena v prvih dveh rokih, oziroma tokrat so v bistvu tudi samo zaradi tega dva dali. Potem tisti, ki pač poznate, so spodbude od ekosklada, so tako krediti kot subvencije. To je tudi pravzaprav do porabe sredstev. Sredstva so nekje na voljo ponavadi, tam nekje do septembra, bila so pa objavljena pač decembra, že lansko leto. Za subvencije to pomeni do 20% investicije, tukaj seveda so določene stvari omejene glede na tip investicije, ampak praviloma je 20%. Potem so pa tudi krediti od 25 000 pa vse do 2 milijona evrov, seveda 80% upravičenih stroškov naložbe in obrestna mera je 1,3%. Tukaj imamo pa spodbude za povečanje izolativnosti tal, stavb, za razne prezračevalne sisteme, za optimizacijo ogrevanja, z obnovljivimi viri energije. V bistvu tudi tisti, ki ste recimo proizvodno logistična podjetja, tudi za nabavo novih strojev, za povečanje energetske učinkovitosti, da tu je kar nekaj teh ukrepov. Potem so pa še krediti SID banke, ti so tudi praviloma do porabe sredstev, čeprav so dokaj trajna zadeva, ki so na voljo vsako leto, so od 100 000 evrov naprej,
Je pa seveda tukaj mogoče specifično to, da obrestna mera je predvsem odvisna od stanja podjetja in kakšno zavarovanje se pač ponudi. Ne. Tako da pravzaprav SID banka sama določi to obrestno mero, so pa praviloma nekako pod komercialnimi krediti, je pa zelo odvisno, tudi od 0,6 gredo, pa tudi tam do 2%. Tako da to je odvisno, to se more pač zadevo naštudirati, da se približno oceni, kakšna obrestna mera je predvidoma, kakšna obrestna mera se predvidoma lahko pričakuje. So zdaj v tem trenutku odprte linije za omilitev posledic COVID-a in za razne razvojne projekte, so pa tudi pač druge oblike financiranja, tudi za investicijske projekte in podobno, ki so tudi lahko več milijonski krediti od SID banke. Tako, to sta zdaj bila sklopa aktualni razpisi, sedaj pa bom še namenil pač malo več časa za tiste, ki so napovedani. To pa bom dal v kontekst predvsem kohezijske regije in pač obmejnih problemskih območij. Predvsem zaradi tega, da imate občutek zdaj, koliko sredstev in po kakšnih virih financiranja so na voljo tako za zahodno kohezijsko regijo kot za vzhodno. In potem tudi, da dobite občutek zdaj, katere so tudi tiste obmejne problemske regije, kar bom v naslednjem slajdu pokazal. Zato, ker bom tudi v vseh teh nadaljnih ukrepih vedno govoril, tako vzhodna kot zahodna kohezijska regija. Tako da torej ti napovedani razpisi v vzhodni kohezijski regiji bodo kar 1,5 milijarde. To bo financiranja bodo vse do 85% upravičenih stroškov. V zahodni kohezijski regiji bo pa do 40%, vendar pač tu so pa še potem tisti, ki pridejo iz kohezijskega sklada in pač tisti, ki pridejo na splošno. Ne? Tako da tukaj pa je na voljo 831 milijonov, tukaj bodo tudi do 85% subvencije in tisto, kar je na voljo za zahodno kohezijsko 514, torej neposrednega financiranja, kjer bo pa financiranje do 40%. Tukaj se vidi pač ta razkorak, v narekovajih razkorak, no, med vzhodom in zahodom, ampak predvsem zaradi tega, ker pač še vedno zahodna kohezijska regija je nad evropskim poprečjem, vzhodna kohezijska regija pa še vedno pod evropskim poprečjem. Govorimo o razvojnem poprečju. Obmejna problemska območja, samo toliko, da se nekateri znate umestiti, torej en tak obroč, malenkost prekinjen, ampak še vseeno, tukaj okrog Slovenije. Obmejna problemska območja so tista, ki bodo upravičena do dodatnih sredstev za tako investicijske projekte, kot tudi takšne in drugačne razvojne projekte. V določenih primerih bodo imela nekoliko privilegiran položaj, kjer pač recimo bo prijavitelj cela Slovenija, ampak bodo dodatne točke prav za te regije. Teda tisti, ki imate tam sedež ali poslovne enote, potem je tukaj, imate nekoliko prednosti. Za tiste, ki vas bo točno zanimalo, ne, katere občine vse to so, če imam prav spomino, jih je 91, vam lahko tudi pač podelim seznam teh občin. Tukaj so pač grafično prikazane. Tako, in zdaj pa gremo na napovedane razpise. Ne. Z določenimi bom mogoče porabil malo več časa, z nekaterimi malo manj. Predvsem pa iz tega vidika bom se osredotočil na tiste, ki so zdaj nekako grejo skoraj da po kronološkem vrstnem redu, torej tisti, ki so že skoraj da pred vrati, pa tisti, ki bodo proti koncu leta. Tako da bomo imeli še 5 slajdov na to temo. Potem pa praktično še en kratek povzetek par besed, pa bomo šli lahko že na vprašanje. Torej, javni razpis za digitalno transformacijo velikih podjetij je nekaj, kar se je napovedovalo že od decembra lani. To sem prej že izpostavil, da se gre predvsem za kombinacijo velikih podjetij z majhnimi. Je pa pogoj, oziroma bo pogoj, da bodo vključena tudi podjetja mlajša od 5 let, v bistvu zagonska podjetja. Tukaj moram poudariti, da velika podjetja so tista, ki se digitalizirajo in imajo v partnerstvu to vrstne
konzorcijske partnerje, ki so podpora pri digitalizaciji. To pomeni recimo, ne vem, nek veliki logist ima še zraven razna mala in srednja velika podjetja z področja, ne vem, informacijskih tehnologij ali pa z področja krepitve kadrov ali pa kakšna svetovalna podjetja za postavitev digitalnih strategij, ki jim pravzaprav postavljajo nove mejnike v digitalni transformaciji njihovega podjetja. Tukaj bodo stroški od strateških dokumentov, torej digitalne strategije, lahko se bo kupilo opremo, tako predmetena kot neopredmetena osnovna sredstva, tudi stroški materiala in razne opreme, ki je povezana z prilagoditvijo osnovnih sredstev. To pomeni, recimo, imamo neko proizvodno linijo in na to proizvodno linijo oziroma posamezne stroje integriramo razne IoT senzore, ki vlečejo podatke iz strojev in jih dajo v osrednji informacijski sistem. Potem recimo še imamo stroške plač in zunanje izvajalce, tukaj na stroške plač so še navedeni posredni stroški, to pomeni pač, če imamo recimo uveljavljamo 100 tisoč evrov plač, na to dobimo še pavšal 15% posrednih stroškov, ki se jih neko dokazuje. Tukaj je sedaj zadnja informacija, da bodo projekti lahko vredni do 2,2 milijona evrov in povprečna subvencija je nekje 60%, se bo pa razlikovala glede na tip aktivnosti in velikost podjetja. Če zdaj vzajemo tipe aktivnosti, torej tudi raziskave in razvoj znotraj konzorcija bodo upravičene, tam bodo subvencije više in tam, kjer pa gre za opremo oziroma za opredmetena ali pa neopredmetena osnovna sredstva, bodo pa subvencije praviloma nižje in tudi pri stroških plač bo možnost dobiti nekoliko više subvencije, tako da se bo to razlikovalo glede na tip stroška in velikost podjetja. Objava je sicer napisana v dokumentu od MGRT januar, ampak ker smo že februarja, predvidevamo, da bo pač februarja letos. Tukaj se je treba zavedati, da se že kar nekaj na tem področju projektov, bom rekel, da pripravljam, tako da tisti, ki ste veliki in ima, ali pa tisti, ki ste majhni in imate za partnerje, kaka velika podjetja, predlagam oziroma toplo priporočam, da čim prej stopite v kontakt in da se zadeve pravzaprav začnejo izvajati, se je kar nekaj priprav za to vrstni konzorcij potrebnih. Tako, potem imamo naprej, ti so v danem trenutku morda najbolj zanimivi, se tudi iz vidika povpraševanja vidim, da je tukaj največ interesa v tem trenutku je javni razpis za investicije v gospodarstvu. Tukaj bodo praviloma manjši in večji projekti, torej bom kasneje pojasnil, kaj to pomeni, ampak upravičenci bodo mala in srednja velika podjetja. Tukaj bodo prednost imela podjetja z obmejnih problemskih območij, kar sem ravno kar prej pokazal, katera to so. Izvajalo se predvsem investicije v osnovna opredmetena in neopredmetena sredstva za ukrepe, za produktivnost, zelene ukrepe, nova delovna mesta. Če govorimo konkretno, kateri stroški to bodo, to bo za zemljišča, za gradnjo, tudi za nakup strojev. Tako da en podoben razpis je bil nedolgo nazaj, to je bil prav sicer na področju celo kmetijstva in se je šlo za krepitev ravno na področju obmejnih problemskih območij za ustanavljanje novih delovnih mest. Tako da tukaj se pričakuje, da bo nek podoben razpis, kot je bil tam. Stopnje sofinanciranja bodo nekje od med 15-60%, to bo tudi odvisno od velikosti podjetja in od tipa stroška. Ko pa govorimo, prej sem povedal za male in za velike projekte, to bo pač manjši projekti, bodo tam investicije od 100 do 300 tisoč evrov in večje investicije od 300 do 1 milijon evrov. Tu praviloma govorimo o dveh razpisih, tako da se tudi omenja, da morda bo tudi še en za mikro projekte, to pa so pač investicije med 30 in 100 tisoč evrov. Ampak zaenkrat je potrjeno to, kar je tukaj navedeno. Objava bo pa predvidena v prvem kvartalu 2022. Jaz glede na
informacije, ki so razpoložive, pričakujem, da bo to najverjetneje april, maj, če se bodo približno teh rokov držali. Tako da tukaj še enkrat bodo zadeve načeloma na voljo za celo Slovenijo, ampak prednost bi pa imela obmejna problemska območja oziroma podjetja, ki ima tam sedež in ali poslovno enoto. Tukaj zdaj nisem 100%, ker še to ni potrjeno, ampak pri podobnih razpisih z tega področja se je tudi poslovna enota upoštevala. Tako, potem imamo še naprej, prej sem omenjal več javnih razpisov za krožno gospodarstvo, to bo prav tako namenjeno malim in srednje velikim podjetjem, prav tako bodo investicije v osnovna opredmetena in neopredmetena sredstva. Iz vidika ukrepov še ni točno navedeno, kaj to bo, ampak generalno, ko smo tam gledali, kaj pod zeleno in krožno sodi, bodo to seveda praviloma investicije, ki bodo povečevali energetsko učinkovitost oziroma bodo krepile razogličenje ali pa uvajanje raznih tehnologij za uvajanje krožnega gospodarstva. To pomeni osnovna učinkovitost in tudi ukrepi z področja energetske učinkovitosti. Na voljo bo predvidoma 11 milijonov evrov, to je tudi seveda eno teh razpisov, ki so, oziroma eno teh razpisov, ki je predviden tudi za nadaljna leta, je pa tale tudi napovedan za prvi kvartal 2022, čeprav bolj verjetno, da bo bolj nekje na polovici leta. Zdaj naprej še, tisti, ki so standardni in tisti, ki se vsako leto pojavljajo in se bodo seveda pojavljali tudi še v nadaljnih letih, so ugodni krediti od podjetniškega sklada. Tem najverjetneje že poznate, so prav tako za mala in srednja velika podjetja, gre seveda za garancije in za subvencioniranje obrestne mere. Tako investicije kot obratna sredstva so mogoča. Zdaj, če prosimo samo za obratna sredstva, potem je pravzaprav omejeno, to pomeni do 200 tisoč evrov za obratna sredstva oziroma za področje transporta do 100 tisoč evrov. Zdaj, kaj se pa tiče investicijskih kreditov, so pa možni vse do 1,25 milijona evrov, kjer se lahko to tudi kombinira tako investicije kot obratna sredstva hkrati. Predvidena obrestna mera sicer varira od tipa projekta, ampak jaz sem zdaj napisal tukaj 0,75%. Zdaj, če gre za kakšen razvojni projekt, je lahko tudi pravzaprav 0,55%. To so pač podatki od prejšnjega razpisa in se načeloma naj ne bi spreminjali. Objava predvidoma marca letošnjega leta, prvi roki so tudi že, mislim, da tam nekje v zadnji četrtini marca. Tako da tukaj, kaj je prednost tega razpisa, če to primerjamo v primerjavi za SID banko, je tukaj, da postopki so bistveno krajši. Pri SID banki trajalo lahko tudi nekje med 4 do 6 mesecev, ko so tukaj praktično nekje mesec pa pol, pa že imamo rezultate. Potem iz teh protikriznih ukrepov, torej 10. paket, so prav tako ugodni krediti do 100 tisoč evrov za naložbe in obratna sredstva planirani. To bi naj bila še dodatna schema, ki bo na voljo in bi naj bilo objavljeno v prvem kvartalu 2022. Žal bolj natančnih informacij glede tega ni na voljo. Na voljo je samo to, da naj bi bilo na voljo okrog 20 milijonov sredstev za to vrstne ugodne kredite, ki so predvsem mišljeni za blažitev posledic izbruha COVID-a. Tako. Potem pa še zadnji, tisti, ki je en izmed bolj pomembnih v zadnjih letih, tudi za seveda logistična podjetja, to je pa pravzaprav področje digitalne transformacije podjetij, ampak malih in srednje velikih. Tukaj tisti, ki se na P4D še niste prijavljali, lahko pričakujete, da bo ta razpis predvidoma konec tega leta, oziroma vse računamo tako in upamo, bo pa cikličen. To pomeni, da ga lahko pričakujemo vsa nadaljna leta v okviru te perspektive. Torej, tu sem že omenil, da gre za subvencije do 100 tisoč evrov z 60% sofinanciranjem. Imamo pa kar pestro paleto upravičenih stroškov in tudi stroški nakupa opreme so, tako predmetena kot neopredmetena osnovna sredstva, potem stroški plač,
To pomeni, da pravzaprav si lahko v pavšalnem znesku financiramo dva zaposlena, ki delata na projektu, tako da če naš poprečni projekt, ki smo ga prijavljali, dam kot primer, se je lahko nekako tudi do 30 tisoč evrov dobilo sofinanciranja za plače. Potem zunanji izvajalci, to so pač čist za uvajanje kibernetske varnosti, za razna izobraževanja, za tudi tisti, ki vam recimo kaj programirajo in delajo kakšne programe za recimo ne vem, poslovno analitiko ali kaj podobnega. Potem so pa še tudi posredni stroški, ti so v enakem konceptu, kot sem prej omenjal, pri drugih razpisih digitalizacije, to pomeni, če imamo stroške plač, dobro nimamo jih ravno 100 tisoč evrov, samo da lažje računam, 15% od tega, torej 15 tisoč se lahko dobi pavšala. Zdaj, v tem primeru se te zadeve prav tako, ko so posredni stroški, se ne dokazuje. Ko sem pa pač omenjal te razne ukrepe, je pa ravno bila tudi tista tabela, kjer sem pokazal en tak nek zbirek vseh področij, to pomeni z področja izkušnje kupca, potem podatkovna strategija, razne digitalne poslovni modeli, procesi in tehnologije in tudi iz področja izobraževanj. To je bila tista tabela, kjer sem pokazal ene par teh ukrepov, ki se lahko izvajajo. Mi smo tudi delali tako za proizvodna podjetja, kot za logistična podjetja. Imamo tudi že dobljene zgodbe in projekte v izvajanju, tako da pravzaprav nekako to znanje obstaja in lažje potem tudi nekako svetujemo za naprej. Kaj je pa tudi prednost tukaj v tem primeru je, da je nekako predvidenih 6 področji, to, ko sem prej omenjal, kibernetska varnost, izkušnja kupca in tako naprej, tako da za vsa ta področja tudi imamo ustrezne partnerje z ustreznimi referencami, ki lahko pač tudi ponudijo ustrezno storitev, ne, vključno z raznimi podjetji, ki razvijajo tehnologije za logistična podjetja in z logistiko povezana podjetja. Tako da to objava predvidoma konec leta 2022, to zdaj govorimo na podlagi napovedi v najslabšem primeru, kot sem že omenil v letu 2023. Tako, zdaj bi jaz v tem trenutku še čist na kratko v parih stavkih naredil pač še en povzetek, torej prioritetna področja, seveda, kot sem že omenil, imamo digitalizacijo in zelene tehnologije oziroma zeleni prehod. Tukaj v okviru tega so vsa področja, ki so povezane za strategijo pametne specializacije, dejansko tako ali drugače povezana z logističnim sektorjem. V okviru ciljne usmeritve zeleni prehod smo s tisto grafično ponazoritvijo ugotovili, da tako ali drugače imamo na vseh teh presečnih področjih tako ali drugače hitro logistiko zraven. Če govorimo o sredstvih, še enkrat poudarjam, torej gre za nekje 3,3 milijarde sredstev, ki bo na voljo gospodarstvu. Tukaj je tudi v širšem spektru še tam nekje 5 milijard, kjer bodo tudi razne spodbude za okrevanje, to pomeni za posledice, ki jih je povzročil COVID, tako da bodo v nadaljnjih letih tako ugodni krediti, kot tudi razne druge oblike sofinanciranja. Nepovratna sredstva v teh 10 milijardah se ocenjujejo na nekje, da bo slaba polovica tega nepovratnih, torej kar precej torej možnosti za pridobivanje finančnih sredstev v obdobju do leta 2027, vključno z letošnjim letom, so kar precejšna. Teda praktično kar pogumno, tukaj se bodo možnosti odpirale, ključno pa je, to predavanje je namenjeno seznanjanju z vsebinami, področji in tem, kar je na voljo in temu, kar bo na voljo, da se pač v naslednjih mesecih predvsem začne s pripravami. To pomeni, mi največ delamo na to, da ko pride razpis ven, je kdaj že lahko pač prepozno, tudi to vam nekako polagam to misel, da roki bodo tam nekje mesec do dva meseca. Če gre za neke velike projekte, kot je za digitalizacijo velikih podjetij,
to kar precej zahteva enega časa, tudi mi se z dvemi podjetji pravzaprav že pogovarjamo približno 3 mesece, tako da že imamo nekako, bom rekel, semena že posejana, da lahko potem, ko pride razpis ven, se hitro premaknemo in tako tudi velja za vse druge razpise na področju, recimo digitalne transformacije malih in srednje velikih podjetij in drugih zadev, se že mi vse vnaprej pripravljamo za to, da pač takrat, ko pride zadeva, ni presenečen. Tako da recimo že koristimo voucherje za digitalno strategijo, za kibernetsko varnost in podobne ukrepe, zato da naredimo en korak bližje tistemu cilju pridobitve svežega kapitala, zato da neke naše ukrepe, projekte lažje izvedemo s pomočjo državnih sredstev. Tak, na tem mestu bi jaz zaključil, ok, potreboval sem celo malenkost manj kot 1 uro, sedaj vam dajem možnost za vprašanja, vidim, da imamo že, ok, kdo bo razpisal subvencije za digitalno transformacijo podjetij. Zdaj, če govorimo o tem za velika podjetja, bo to MGRT, če pa govorimo o tem za mala in srednje velika podjetja, bo pa to ponovno Slovenski podjetniški sklad. Tako da tu sem že, evo, tole smo rešili. Tako da zdaj, če pa imate še kakšne vprašanje v živo, evo, sem na voljo. Hvala. Gospa Petra je še vprašala, če je ta za prezračevanje tudi za pravne osebe. Ja, je. Se prav, ta razpis, ki sem ga od Ekosklada navedel, to je samo za pravne osebe. Je seveda logično tudi za fizične osebe, tudi večinoma Ekosklad poznamo po tem, da se za fizične osebe, ampak ne, ta je prav namenjen podjetjem. Še gospe Petri še dajem ta, to je ta poziv od Ekosklada. Potem imamo P1 plus 22, ja, se predvideva, da je samo za investicije v Sloveniji, tako je, ja. Če gre za investicije, to pomeni tudi do 1,25 milijona, če pa gre za večje zgodbe, pa ponavadi se potem prijavitelji obrnejo oziroma jim pomagamo pri pridobitvi sredstev prek SID banke. Sicer pri SID banki so tudi razni ukrepi, ki so namenjeni za pač tujino, tako da to bi bilo potrebno posebej pogledati, ampak ti, ki so pa namenjeni za P1, to pomeni pri podjetniškem skladu, ti pa so samo za Slovenijo. To glede partnerstva za domača ali lahko tudi stojine, to je, se navezuje na to, pač te konzorcijske zgodbe za digitalizacijo velikih podjetij, ker ne razumem. Aha. Možno je, da so pač zunanji izvajalci iz stojine, ti, ki pa so kot partneri, se pa predvideva po razpisu, da so lahko podjetja iz stojine, ampak morajo imeti tukaj registrirano poslovno enoto.
Tako da praktično so lahko tudi partnerji, ampak morajo biti v Sloveniji registrirani. To še ni zadeva, ki bi bila jasna, ampak se predvideva. Tak so bili tudi drugi razpisi z tega področja in so bili takšni pogoji, tako da dvomim, da bo tudi kaj drugače. Ampak komod pa so lahko zunanji izvajalci iz tujine, konzorci pa morajo biti praviloma slovenski oziroma podjetja za sedežem oziroma poslovna nota v Sloveniji. Vprašanje je, če bom s sistemom za optimiranje transportnih poti prihranil kilometre, je to tudi zelena preobrazba. Ja, v bistvu se gre za predvsem področje snovne učinkovitosti. Smo tovrstne zadeve že uveljavljali pri razpisih digitalne transformacije malih in srednje velikih podjetij in je to seveda štelo med snovno in energetsko učinkovitost. Da. To uvajanje, recimo, sistema za optimiranje transportnih poti je pa predvsem, je pa predvsem povezano s področjem teh digitalnih tehnologij, tako da praktično več presečnih področji s tem se pokrije. Tako da je en izmed zelo dobrih ukrepov za ravno prijavo na tovrstni razpis. Tukaj imamo avtomatizacija, robotizacija v proizvodnji, kateri razpis, to bo ta razpis, ki je za velika podjetja, to pomeni ta, ki se predvideva oziroma se računa sedaj februarja. Ne. Tukaj je to prioritetno področje oziroma eno izmed prioritetnih področji in ta razpis, ki se konec leta spet predvideva, torej ponovitev razpisa P4D za digitalizacijo malih in srednje velikih podjetij. To sta ta dva glavna razpisa, ki pač morata skoraj da vsebovati avtomatizacijo oziroma robotizacijo, zaradi tega, ker je to področje te industrije 4.0, tako imenovane, torej, da se pač tam točke dobi, potem je potrebno to uvajati, sem sodi tudi še digital lean, za tiste, ki morda poznate, tako da tudi to je industrija 4.0. Ja, upam, da vam je vse jasno. Zdaj, če imate še vprašanja, jaz bom še na volju, jaz bom še zdaj online, tako da, če še je kaj takega, lahko tudi zadeve predebatiramo, če se kdo želi vključiti, tako da ni problema. V kratkem pa bom tudi še, ne vem, ta PPT poslal, tako da boste ga prejeli. Če bodo kakršnakoli vprašanja, pa tudi imate moje v bistvu kontakt oziroma bom še enkrat podelil screen. Lahko tudi po telefonu ali po mailu, če je karkoli takega, ni problema. Z veseljem odgovarjam, pa tudi vam dajem usmeritve za to, da vam bo lažje pri prijavah. Boštjan, hvala lepa. Mislim, da si bil izčrpen dovolj. Jaz upam, da bo tudi kaj dost vprašanj prišlo na to temo, ker dost vprašanj pomeni, da imajo podjetje ambicije, da pač delajo, uvajajo neke spremembe. Tu smo pa potem zdaj skupaj vsi na istem vlaku. Ne? Hvala vsem. Kar nekaj še stvari pripravljamo v letošnjem letu. Vam bomo tudi malo programa poslali in se seveda veselimo druženje z vsemi tudi v bodoče. Hvala lepa. Srečno.
Igor, hvala za povabilo. Živjo.